So pred dvema letoma v sklopu projekta 100 jezikov otrok izvedli igro s kamenčki, je tokrat prišlo na vrsto ustvarjanje z blagom vseh vrst. Nekateri so slikali na blago z rokicami, drugi z nogami, tretji so rezali, šivali. V vsakem oddelku se je dogajalo nekaj drugega. Iz česa ste vse izdelovali, te izdelke, ki so na razstavi? Iz slik. Pa iz blaga šive smo, pa gumke smo prinesli, čnedžaka, pa laketo smo čkupič delali, moj petarince. Slika smo. Razstava ima 4 sklope. Fotografijo, slikanje, ustvarjanje izdelkov in izdelavo filma. Vse našteto vpliva na didaktični razvoj otrok. Motorični razvoj, škarice, šivanke, potem naslednji velik del je motivacija s fotoaparatom, ker rokovanje s fotoaparatom je preprosto, opazovanje pa ni tako preprosto. Čopič pa pomeni raziskovanje. Otroci so sicer na odprtju razstave poskrbeli tudi za kulturni del in se sprehodili po modni brvi.